Sistem potrebne skrbnosti je prosto dostopen vsem prijavljenim uporabnikom spletnega informacijskega sistema Moj gozdar. V uporabniškem meniju je spusti seznam, v katerem je povezava do digitalnih evidenc. Digitalne evidence. S potrditvijo povezave vstopate v sistem potrebne skrbnosti. Prikaže se seznam osnovnih informacij in dokumentov, ki zadostujejo predpisom uredbe o lesu, imenovane EUTR. Pred uporabo obrazca za vnos novih dogodkov v digitalno evidenco priporočamo, da si s povezavo Moji kontakti uredite imenik pravnih ali fizičnih oseb. S tem si oblikujemo seznam partnerjev, ki jih kasneje uporabimo pri izpolnjevanju obrazca. S povezavo Nov vnos se odpre enostaven obrazec, v katerega vpišemo naziv pravne osebe ali davčno številko in s klikom na imenik preverimo, ali obstajajo kontaktni podatki v poslovnem registru Slovenije. V primeru, da podatkov ni v poslovnem registru, jih moramo vpisati v preostala polja. Zaključimo z ukazom Potrdi. Ko zaključimo z vnašanjem partnerjev s klikom na polje Obrazec, odpremo spletni obrazec. Uporabnik v prvem koraku navede osebne podatke lastnika ter številko dovoljenja za poseg. Sistem osebne podatke samodejno izpolni, vkolikor jih je uporabnik navedel že ob registraciji. Za enostavnejši in hitrejši vnos podatkov svetujemo, da dopolnite svoj uporabniški profil z manjkajočimi podatki. V drugem koraku uporabnik poda oceno tveganja. V primeru, da lastnik gozda sečnje ni izvajal samostojno, se odprejo dodatna polja, kjer ustrezno označimo izvedene ukrepe za zmanjšanje tveganja, kot so prisotnost lastnika pri sečnji, kontrola sečišča po posegu dreves, zamenjava izvajalca sečnje v primeru ugotovljenih nezakonitosti, obveščanje pristojnih organov o nezakonitih aktivnostih pri sečnji, lahko pa navedemo še druge izvedene ukrepe. Navedejo se tudi datumi izvedbe posameznih ukrepov. V tretjem koraku se poda informacija o datumu prevzema ali prevoza lesa, informacije o tem, ali lastnik les prevaža po cesti za lastne potrebe in informacije o tem, ali je lastnik les prodal na kamionski cesti ali na panju. V naslednjih korakih podamo informacije o pošiljatelju, prejemniku in prevozniku. Pošiljatelj gozdnih lesnih sortimentov je lastnik dreves, ki mu je bila izdana odločba o poseku, in kadar les ali lesne proizvode prevaža sam ali jih izroči drugemu prevozniku. V polje za vnos podatkov vpišemo naziv pošiljatelja. Spletni obrazec na podlagi naziva samostojno iz imenika prepiše vse potrebne podatke. Prejemnik gozdnih lesnih sortimentov je tisti, komur so les ali lesni proizvodi namenjeni. Uporabnik vpiše naziv prejemnika, ki ga je predhodno vnesel v imenik Moji kontakti in poda informacijo, ali je kupec pravna oseba ali fizična oseba. Prevoznik je podjetje, ki opravlja storitev prevoza lesa ali lesnih proizvodov do prejemnika. Uporabnik vpiše naziv prevoznika, ki ga je predhodno vnesel v imenik Moji kontakti in poda informacije o vozilu ter lokaciji nakladanja in lokaciji razkladanja. V zadnjem koraku je potrebno opredeliti še vrsto in količino gozdnih lesnih sortimentov. S pustim menijem izberemo drevesno vrsto, obliko tovora in količine. Podatke v seznam prenesemo s klikom na polje Dodaj. V primeru napačnega vnosa lahko posamezno vrstico odstranimo iz seznama z ukazom za brisanje podatkov. S povezavo Potrdi zaključimo vnos in se lahko vrnemo na seznam ali vnesemo nov dogodek. Na seznamu so za vsak posamezen dogodek navedeni tudi dokumenti za zagotavljanje predpisanih informacij v primeru kontrol. To so knjigovodska listina ter evidenčni list o uporabi in prometu z gozdnimi lesnimi sortimenti. Uporabnik lahko posamezne dokumente pregleduje s klikom na sliko dokumenta.